Tole je pa definicija Dalmacije, borovci, lepo morje, pa čas, da se lahko kopamo. V bistvu čakamo še ene prijatelje, tako da bomo pol trije na poti in če smo že en dan zamudili v Albanijo, se bomo pa tudi valjda malo pokopali še v morju. Kakšno sadje imajo, kaj, da se malo založimo. Pri Neretvi se moraš ostati za sadje in zelenjavo. V dolini Neretve smo vzeli tudi lubenico, tako da tole bo sladica. Po kosilu in pred kosilom in za kosilom in po večerji in pred večerjo. Na poti se ti zgodi vse živo, med drugim tudi kakšna kazen in mi smo na meji pač zbili rampo. Pač naš avto je preveč dvignen in jo nismo videli. Tako da so prijatelji šli naprej, mi smo urejali 4 ure v bistvu na meji stvari, čakali policijo, plačali kar lepo kazen. Tako da ta dopust bo zgleda ful luksuzem, kar se tiče stroškov. No, ampak je pa ful lepo imeti prijatelje, ki pol tudi vejo, da človek ful lačen, tako da so nam že v Črni Gori pol priskrbeli nekaj iz žara. No, tole je bilo več, no, kot je zdajle videti. Sam smo pa bili tako lačni, da preden sem se jaz spomnila kaj posneti, je šlo že polovico mimo. Tako da hvala vsem, ki ste nas priskrbeli, da nismo lačni. Živijo iz Črne Gore! Zdajle gremo na trajekt, da nam ni treba po celemu zalivu okrog hoditi. Pride pa 4,50 € in to za cel avto, ne glede na to, koliko je potnikov noter. Tako da super, no? Zakaj bomo imeli to? Za ogen, a ne? Fantje nabirajo drva za danes, jaz pa za čaj, zelišča. Kaj delaš? Praznim gume, da bomo lažje vozili po Makedamu, da ne bo tako treslo zelo. Iz, ne vem, 32 stopinj pri morju Črne Gore smo zdaj hoteli na eno jezero, ki je nad 1700 metrih. In nas je presenetil snežni zamet, tako da jaz mislim, da ne bo šlo kaj dosti naprej in bomo mogli kar obrniti.